Maribor ni samo mesto dokumentarnega filma, ampak bi rekel ljudi, ki se s tem ukvarjajo. Veliko nas je tudi, vsaj jaz jih osebno kar precej poznam, ki se profesionalno ali pa amatersko ukvarjajo s tem in produkcija je kar na zavidljivem nivoju. Kar pa je moteče oziroma kar pa je, bi rekel, tist, kar ni v redu v Mariboru, je pa seveda podpora tem ljudem in podpora samemu filmu in podpora festivala. Ne? To pa ste vi, publika. Zato je zelo pomembno, da se nekak zgradi, bi rekel, ta vez med ustvarjalci in med neko publiko, ki bo še seveda se v naslednjih letih pojavila, razvila, kakorkoli že. Druga stvar, kar je zelo pomembna, je pa to, na kar vedno pozabljamo, da so glasbeni dokumentarci oziroma sama glasba je bila vedno, predvsem pa rock and roll, pa vsa gibanja kasneje od punka, novega vala, je bila vedno nek nosilec svobodnih idej, drugačnega razmišljanja. V prejšnjem sistemu je bil to nek način upora proti samemu sistemu, to smo čisto pozabili, da se je skozi rock and roll pravzaprav marsikaj spreminjalo v tisti družbi takrat. Ne? Zato se mi zdi zelo pomembno, da v tem trenutku, ki je sedaj, ne, ki nas čaka, mi še pravzaprav to dno nismo dosegli, se mi zdi zelo pomembno, da če že ni, bi rekel, razvita glasbena scena, ki bi podpirala vse to, bi rekel, ta uporniški duh ljudi, ki imajo poln kufer politikov in tega sistema, takšen, kakršen je, da bomo imeli vsaj možnost videti filme, ki sporočajo vso to idejo, ki jo seveda ta nova dobna protestniška gibanja na nek način, bi rekel, na novo odkrivajo ali pa mogoče modificirajo. In zato bi še enkrat poudaril, vsi ti filmi ali pa vsaj večina, ki jih boste videli v naslednjem tednu, imajo ta naboj v sebi in govorijo ravno o tem, kar se nam danes dogaja. Ne? Tako da se mi zdi prav fajn, da rock and roll ni izumrl in da, bi rekel, ta njegova ideja, da bo nekak skozi te dokumentarce živela, glasba tako ne bo umrla in da bo mogoče publika, ki bo prihajala, upam, da bo to čim bolj mlada publika, nekak jemala, bi rekel, vse tisto, kar je vsa ta muzika nosila seboj, a ne? Zdaj bom pa končal.